Dober dan, pozdravljeni. Dobrodošli v tretjem vlogu misticizma. Danes bom govorili o verunku. Kmalo se spet začenja. V nekaterih farah ste že začeli, ponekod še nismo začeli, ampak smo tik pred tem, da začnemo. In ja, tudi jaz poučujem veruk že dolga, dolga leta. Mislim, da že 11 ali 12 let. Tako da imam že kar nekaj izkušenj in pokazali bomo danes nekaj tistih najbolj zabavnih vzorcev, ki se cel čas pojavljajo, ponavljajo pri veruku. Dobar dan, gospod katehist, katehet. Jaz sem prinesla od mojega sina od lani spričevalo, pa meni se zdi, da ste se vi to malo zmotili uspešno. On ob nedeljah res ni mogel vedno k maši priti. Ni šlo pa, nisem ga mogla vedno prepeljati, niti mož ne, tak da lahko popravite, prosim. Ja, gospa, ampak vi živite čez cesto od cerkve, tak da zakaj ne bi mogel sam priti? Ja, tak nevarna cesta je, ne, pa ni mogel iti prek, ne. Ja, gospa, ampak vaš otrok je 9. razred, 15 let je star. Moped vozi ga, vidim, da moped vozi. Dobar dan, mene nekaj zanima. Moj sin bo zdaj začel obiskovati veruk, pa če imate mogoče kakšni otroški pevski zbor, lahko bi bil tudi ministrant ali pa oratori, če imate mogoče, jaz bi ga to vključila čim bolj, če lahko, prosim lepo. Ja, gospa, drugo leto, poletje oratori, ne, zdaj smo september, tako da oratori bo spet julija, drugo leto, lahko ga takrat prijavite. A kdo pa bo ga imel to na oratorju, ker vi ste župnik ali niste župnik, jaz to malo sem po Facebooku pogledala, pa ne zgleda, da ste župnik, ker imate ženo, ali je to, pa ste župnik, pa to vaša sestra, pa so to nečaki, ali kaj ste vi, katehist, katehet, ali kako vam pravijo, učitelj, veroučitelj, ali ste župnik? Ja, gospa, lahko me kličete katehet, katehist, veroučitelj, karkoli, ja. Ja, poročen sem, jaz sem laično študiral teologijo, tako da v bistvu imam ženo, otroke, tisto je moja žena, ne sestra, niso nečaki, so kar otroke. No, to ste sedaj videli dve situaciji, ampak v resnici pa v 99% odlično sodelujem starši brez težav. Tako da nimam nobenih slabih izkušenj. Druga stvar pa so dosti krat otroci, ki so podmazani z vsemi žalbami in me poskušajo vrteti takole okoli prsta. Pogosto me otroci soočijo s takimi vprašanji, da še sam kar zmrznem in moram dobro premisliti, kaj bom odgovoril. Torej, dragi veroučenci, Jezus nam je dal novo zapoved, zapoved ljubezni, da se moramo ljubiti med seboj. Učitelj, učitelj! Moj starejša sestra pa pravi, da ste se dva ljubila, pa ste dobila otroka. Dragi birmanci, 7. lekcija, prinesite sem, da preverim, če imate nalogo. Gospod katehet, meni je mačka delovni zvezek pojela, pa še poplave so bile, pa se je na nje vse zgrnilo v hišo, pa slabo mi je, kala grem na WC. Kot vidite, pri veruku zna biti zelo zanimivo. Ampak pravi veroučitelj nosi v srcu, torej ljubezen, ki je od Boga in jo širi torej med veroučence. Tako da nam nikoli nič ni pretežko. Včasih smo res slabe volje, pa imamo polno glavo, pa nam je težko. Ampak zmeraj kličemo na pomoč Jezusa in Jezus nam bo pomagal, da bomo rešili vsako stvar, vsako zagato in da bomo otrokom nudili to, kar potrebujejo, versko vzgojo. Ampak pri verski vzgoji pa nismo mi tisti ta glavni. Niti župnik, niti si ta glavni. Tisti ta glavni pri verski vzgoji ste pa vi, dragi starši. Vi ste prvi, ki uvedete otroka v veruk, v vero. Torej, na vas je, da boste torej spoštljivo prenašali prve verske resnice in da boste otroka navdušili, da ne bo hodil k veruku in k sveti maši z odporom. Mi pa samo pomagamo. Bodite vsi blagoslovljeni in želim vam prečudovit začetek novega veručnega leta.